Pozdravljena Darja in Blaž, dobrodošla v naši šoli. Aha. Jaz sem ravnateljica te šole in naša... Ravnateljica? Ona je ravnateljica, tako da se moramo malo paziti, je. Velja? In naša šola je prav nekaj posebnega. Ja? Ko bomo danes šli skozi predmetnik, bomo ugotovili, iz kakšnega testa sta. Najprej bomo imeli uro matematike. Ja. Nato športno vzgojo. Stroga ravnateljica. Kasneje geografijo. Še to, kde bo pa konc? In pa zgodovino. Aha. In baje boste ostale še v podaljšanem bivanju. Brez malice. Kaj pa je malice? Malice ni, a kaj pa je odmori? Dobro. Preživite lep dan, jaz pa grem po upravki. To bo cel teden. Torej matematika. Pozdravljena učenca. Vas pa pojdimo k prvemu in zadnjemu vprašanju. Če je na Bledu 50 cm snega, koliko pa je v gorjah? Gorje so blizu Bleda. Če je na Bledu 50 cm snega, ga je potem v gorjah... 50 cm. Narobe. Pa 55. Narobe. Po moje, najin zadnji odgovor je isto, 50. Narobe. Kakšen je pa pravi? En meter. Zakaj pa? Zakaj pa, ja? Zato, ker ga je v spodnih gorjah, po zgornjih gorjah 50. A ja. Si vedela, da so tvoj, ne? Ne. Spodne pa zgornje. Matematika. Aha, sma pri športni. Kdaj pa na vrsti športna? Slišim. Glavo. Zdaj pa še sklice. A jaz tudi? Ja. Ja. Ne, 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 vse se hecam. A ja, dobro. Zdaj pa še dva počepa. Dva počepa, dobro. Ti kar... Zdaj pa še tri poskoke. Tri poskoke. O, to pa lahko delam dve noči. A veste, kateri šport je najbolj... varen? Kateri šport je najbolj varen? Ne veva. Ja. Šah. Šah, ja. Sva se pa ogrela za kaj drugega. Hvala lepa za to. A veste, kaj je pri šahu najbolj... Nevarno. Nevarno? Ne veva. Da konj zbije kmeta. Da se spahne čeljus zaradi zihanja. Dobrodošla pri zgodovini. A še ni konc. Kaj ni isto v zgodovini iz časa Napoleona? O. Da je bil zelo mejen. Pa da si je sam dal krono na glavo. Pa da je jahal na psa. Ja, ampak zakaj? Vemo pa tudi, da je imel Napoleon črnega konja. Ja? Zakaj? Zakaj je imel Napoleon črnega konja? Ja. Zato, ker še ni bil v Sloveniji in ni me videl še Lipicanca. Pa, mislim, da tudi ne veva. Možda sta dva odgovora, zato da ni hodil peš ali pa da se bil konj umazal. A ja? Zdaj pa še geografija. A še geografija? Vemo, da sta Japonska in Kitajska zelo razviti državi z veliko ljudi. Zakaj so Kitajci in Japonci pametni? Zakaj so Kitajci? Vem, da so zelo pametni, ampak zakaj pa ne vema. Res ne. Zaradi tega, ker nimajo blonding. Zato, vidiš. Ja, to sem hotel reči. To je vam smešno in najbolj se smrije vse, ki so blond. Počakaj, pripuku si. Ja? Živjo. Živjo. A znate poblišo tablo? A to je... Podaljšano bivanje. To je podaljšano bivanje, se mi zdi. Mislim, da znava. Am jaz pa stavim, da ne znate. Ja, kaj bova zdaj naredila? Pa je pa plovite poblisati. Ja, daj, tu imaš pa briši, velja. Dobro. Dej no. A je v redu? Se koli je zelena. Hvala lepa.
drage gledalke in gledalci, tole je bil cerkveni otroški zborček iz Gori. Aja, iz Gori. Aha, še ena učna minuta. To je bil cerkveni otroški zborček iz Gori. In vsem vam bodo v domove pripeljali snežno kepo.